na vprašanje. Boste funkcijo župana opravljali poklicno ali ne poklicno? Tako možnost ima namreč vsakdo, ki zmaga na volitvah. Gospod Šarec, začenjamo pri vas. Funkcijo bom vsekakor upravljal poklicno. Zakaj? Je pod vprašanje, zakaj? Zakaj? Zato, ker je to logično, ker če neko stvar delaš, jo moraš delati poklicno, 100%, drugače efekta ni. Najlepša hvala, gospod Golubovič, vi? Funkcijo podžupana bom upravljal poklicno, ker gre za 24-urno službo, delo, gre župana. Sem nekaj podžupana. Že podžupana funkcijo upravljal 24 ur, pa gre za način življenja, ki smo ga med spremenili. Poklicno pa tudi v funkciji župana, 24 ur, 365 dni v letu, gre za način življenja. In prva stvar, ki se mogo preveriti, je to pri moji družini, če sta tudi ona dva pripravljena sprejeti ta način življenja. Glejte, ljudje potrebujejo 29,000 nas je, 22 krajevnih skupnosti. Če želimo te obsežne programe vsi uresničiti, ki smo si jih zadali, potem rabimo vodi. Hvala. Hvala. Gospod Smolej, vi ste podjetnik, boste funkcijo upravljali? Ja, jaz sem sicer sam še prokurist, namreč sem že v penziji, ampak verjetno se bom mogel v penziji odreči, prav bom tako slaba, da sem nadelal. Bo profesionalno pravo, seveda, absolutno, to se strinjam z vsemi, da občina v kakšni situaciji je, čeprav bom rekel, da se določene stvari so dobro nabrane, rab res popolnega človeka in še vedno trdi, kot sem vedno trdil. Eno delovno mesto je, da enega človeka dovolj, če ga hoče uporabiti maksimalno dobro, kot želi. S tem, da bi poudaril, da kakor sem jaz informiran, čeprav ne vem, če je to točna informacija, da kamniška občina tako ne predvidela po odloku ne plačajo župana. Hvala. Gospod Občina Kamnik je velika občina in zaradi tega je obvezno biti profesionalen, prisoten vse skozi in živeti za občino in za občino. Tudi sam nameravam tako. Gospod Bizek-Mlakar. Funkcijo bom upravljala tako, kot je to najbolj ugodno za občino Kamnik. In za občino Kamnik je koristno, da sem poslanka še te 2 leti, kolikor mi še traja mandat. Zaradi tega, ker bom na ta način, ker namreč program, ki ga imamo, je izjemno bogat. Mi pa vemo, da je v prostih finančnih sredstev komaj 9 milijonov proračunu vsako leto. Poleg tega imamo pa velike načrte, že samo gradnja osnovnih šol je 22 milijonov evrov. Pomeni, da moramo pripravljati v občino Kamnik še nova sredstva. Poleg tega pa so tudi izkušnje, ki so dosedanje izkušnje v državnem zboru in tudi sicer se je izkazalo, da je ta način, da je najbolj kakovosten tudi za občine. Tudi tam, kjer recimo Celje, kjer je 2-krat večje mesto, kot je Kamnik, pa imajo nepoklicnega župana in 2 nepoklicna podžupana. In samo na račun župana prihranijo 100.000 evrov. To se pravi, prihranijo, ki ga lahko bolj koristno uporabimo za kaj drugega. Občina Kamnik preveč zapravi za politično vodenje občine, za župana in za 2 vrste. Gospod Stonin. Funkcijo župana bom seveda upravljal poklicno, 24 ur na dan. Rad bi dodal tukaj samo komentar, ker se to večkrat ponavlja, da je to način življenja. Vsaka služba je določen stil in način življenja. Tudi peki imajo poseben stil življenja, morajo že zgodaj zjutraj vstajati in delati. Tudi moj oče, ki dela na komunalno, poseben stil življenja, ker če se Silvestra opadla sneg, mora posipati. Vsaka služba svoj stil življenja in tukaj, da ima županska funkcija kakšen poseben stil, to ni treba podariti, to pač spada zraven. In še ena stvar, ki jo vem, ko sem delal v državnem zboru, vem, da se enostavno poslanske in pa županske funkcije ne da oboje hkrati profesionalno in kvalitetno upravljati. Vem, da so v državnem zboru bili župani in poslanci, ki so poslansko delo izredno slabo upravljali in so več ali manj hodili samo na glasovanje. Medtem, ko jih pa čez dan na odborih več ali manj ni bilo prisotnih in so postali poslanci, kot recimo kolega Vešnik, ki so ogromno teh svojih županskih kolegov menjali na odborih. Hvala, gospod Tonin, gospod Tonin. Če je tako rekel, jaz financiram mojo kampanjo iz svojega žepa, mi bene čez le zraven. Sem rekel, če že sam vse financiram, vsak plakat plačam, vse sem plačujem, če se bom šel župana, pa sem šel orem župana, tukaj sem se do zdaj vsak izziv resno vzel,
kjer bom pa šel poklicno za župana, imam pa tudi točko v programu, kjer bom vsako leto nemen 200 000 evrov prišparal občini Kamnika, kjer bom pa imam možnosti, imam plan, da v Kamniku postavimo brezplačno javno razsvetljavo. To je zakon, to je fakt, ja? To imam papirje, imam vse urejeno. Kdo si to lahko privošči? Se pravi, če lahko 200-250 evrov na leto prišparam samo na elektriki, potem se tudi lahko dobim tiste par evrov za benzin. Je tako? Gre se za to, kaj bo delala občina, kako bo občina preživela. Ja? Vsi govorimo, je pa zopet to, dejmo se zmeniti, da občina zasluži denar. Pa brezplačno na svetlavo, da lahko čelo. Na to ni replika, ste se več ali manj strinjali. No, gospod Smole, replika? Ja, zdaj si bi bila 24 let, ko razumem na bomu. To je meni človek ne znamo razvidela. Bom pa razpolaval na pošte, da ste pa druge situacije. To, kar se tega tiče. Kar se tiče pa prihranka občin, je pa verjetno možno tudi način. To na ta način je podžupan, da se je prišparano 200-250. Zdaj, jaz se res opravičujem, malo se bom pohecil, no, ampak govorite o cifrah 100-150 000 evrov za enega župana, enega podžupana. Pa imamo izredno nizke plače v občini Kamnik. Moja plača je 1500 bruto, 2100 krat 12 mesecev, ko boste videli, koliko za šparim v meni. Vsi trije stanemo 100 000, ne eden. In dejstvo je, da včasih tudi v tem, da prišparaš sredstva, polovico ti prišparaš, zato ker neprofesionalna funkcija še vedno prinaša 50% profesionalne funkcije. Tako da polovico bi se prišparalo, ker bi se še znižalo ta znesek. Hvala lepa, gospod Bizetnaka, ki ste želeli repliko. Ja, želela sem repliko. Jaz verjamem, da moji protikandidati, da iščejo točke prav na tej točki, vendar zanimivo, prav na tej točki, ki je pa v korist, to se pravi, ki gre pa za korist Kamnika. Pomeni, da za to, da bi postali župani, da so pripravljeni narediti nekaj, kar bi škodilo Kamniku. To se pravi, grejo v to smer. Sama sem izredno odgovorna, tisto, kar rečem, da bom naredila, tisto tudi naredim, in ljudje me poznajo kot tisto, ki izpolnjuje svoje obljube. Tako da mislim, da tudi v tem primeru, da bo to veljalo. Jaz sem dobro, da se bo gospa Julijana trudila, mogoče bo samo konkretno, kako konkretno če bo imela odbor ob 10 v državnem zboru in ob 10 zastank na občini, kako to lahko skladiš in vse hkrati odlično delaš. In še eno stvar bi dodal, v čem je bil problem? Ni problem, da smo imeli župana in dva profesionalna podžupana, če bi bila to res ekipa, ki bi tvorno sodelovala in lahko novirala. Problem je bil, da je naš župan občino na neki način vodil absolutistično in da podžupana niste imeli nobenih pravih pooblastil in za vsako stvar ste mogli dobiti privoljenje in dovoljenje župana. Repliko, morda boste lahko potem še kaj